Torej, kaj so naslonke ali breznaglasnice? To so besede, ki nimajo naglasa, torej so brez naglasa. Te besede so lahko, torej tukaj vidite, eno ali več zložne oblike pomožnega glagola biti, sem, si, je, bova, bosta, tako naprej. Potem eno in nekateri večzložni vezniki, potem eno in večzložni predlogi, s, pri, ob, izpod, zaradi, in kratke oblike osebnega zaimka, kratke oblike oziroma, kako se jim že reče, kratke oblike, oziroma, naslonske oblike. Naslonske oblike osebnega zaimka, ki so v rodilniku, dejalniku in tožilniku značilni za osebni in povratno osebni zaimek. V nekaterih primerih so naslonke lahko podarjene, skratka, značilno za naslonke pa je, da jih izgovarjamo skupaj z naglašeno besedo, ki jim sledi.